Takole, torej, slovensko je sicer beseda žolt, ki pa se malo rabi, ponavadi se rabi rumen, rumena, rumena. Pridevnik rumen, to pomeni žolt. No, in to se pravi, na primer, rumeno zlato, žuto zlato, rumeno zlato. Ker pa je v referatu omenila tudi, da je to barva sonca, torej mene barva sonca, pa je v slovenščini to zanimivo, naprimer pri Prešernu se to pojavlja tudi pesem o lepi vidi, danes je bila predstavljena knjiga o njej, torej